Spoštovani obiskovalci in obiskovalke, cenjene vojne veteranke in veterani, lepo pozdravljeni in dobrodošli na proslavi ob dnevu suverenosti, ki sta jo pripravili Zveza veteranov vojne za Slovenijo in Zveza policijskih veteranskih društev Sever v sodelovanju z Območno zvezo vojnih veteranov Celje, policijskim veteranskim društvom za celjsko območje in zavodom Hiša kulture Celje. V čas nam je, da lahko v naši družbi pozdravimo predsednika Republike Slovenije, predsednika Vlade Republike Slovenije, ministra za notranje zadeve sodelavci, državnega sekretarja v ministrstvu za obrambo sodelavci, župana mestne občine Celje, vršilko dolžnosti generalnega direktorja policije sodelavci, predstavnike generalštaba Slovenske vojske, njegovo ekscelenco ruskega veleposlanika v Sloveniji, predsednike in predstavnike veteranskih in domoljubnih organizacij Slovenije. Lep pozdrav tudi poslankam in poslancem, županom sosednjih občin. Pozdravljeno na govoru vabim župana mestne občine Celje, gospoda Bojana Šrota. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani predsednik države, gospod Pahor, predsednik vlade, gospod Mani Šarec, predsednik zveze, veteranov vojne za Slovenijo, gospod Marijan Lipič, cenjeni ostali visoki gostje, veteranke in veterani, srčno pozdravljeni in iskreno dobrodošli v našem knežjem mestu. Je letos Turistična zveza Slovenije dobila tudi priznanje za najlepše, verjetno najbolj gostoljubno mesto, na kar smo, česar smo zelo veseli in se s tem radi pohvalimo. Osebno sem zelo počaščen in ponosen, da kot župan mesta gostitelja lahko spregovorim nekaj besed na tej slovesnosti. Verjetno se še vsi dobro spominjamo in danes na nek način podoživljamo tiste dogodke izpred 27 in več let, ko so nas prelevali domoljubje, odločnost, optimizem in vera v lepšo prihodnost. Pravzaprav je bila celotna Slovenija v takem čudovitem stanju optimizma in veselja. V začetku 90-ih let so se v svetu, zlasti pa v Evropi, oziroma v vzhodnem delu Evrope, tudi v Jugoslaviji, dogajale velike družbene in politične spremembe. Začela so se nova družbena gibanja, zahteve po drugačni politični ureditvi in več demokraciji. Slovenci smo se takrat odločili stopiti na pot samostojnosti in neodvisnosti. Začele so se ustanavljati politične stranke, ustanavljali Demos, uzakonili smo svojo himno, sprejeli države, uspešno izvedli plebiscit in tudi razglasitev samostojnosti 25. junija 1991. Jaz osebno dobro spominjam veselja, navdušenja in vsega ostalega te pozitivne energije, ki je takrat iz tega 25. junija bila praktično v celotnem starem mestnem jedru. Za vas, veterane, pripadnike kratne teritorijalne obrambe in milice, se je vse skupaj začelo že zdavnaj prej. Ko so se začele tajne priprave, tajne vojaške priprave, se smo bili odločeni, da bomo, koliko bo to potrebno, svoje odločitve hranili tudi z orožjem. Vojna je na srečo trajala samo 10 dni, ampak za vas, veteranke in veterane, je že rečeno veliko je. Tudi
V Celju so takrat pripadniki teritorijalne obrambe dobili nove uniforme, nove čine. Junija 1991 je bilo mobiliziranih več kot 3000 teritorijalcev. Spoštovane veteranke in veterani, verjamem, da so vrednote, kot je domoljubje, odločnost, vera v lepšo prihodnost, bile tiste, ki so vas sledile v vaših dejanjih pred 27 in več leti. Verjamem, da so to vrednote, ki vas pravzaprav spremljajo skozi vse življenje. Naša skupna naloga je, da te vrednote čim večji meri prenesemo na najširše rodove. Dejstvo, da živimo v svobodni, mirni, varni, neodvisni Sloveniji, ni in nikoli ne sme postati samo po sebi umevno. Slovenci smo dokaj kritični narod, čeprav živimo na enem košku, ki mu lahko rečemo raj na zemlji, imamo lepo, urejeno, varno in tudi socialno pravično državo. Mogoče nam vsem skupaj manjka malo več spoštljivega odnosa, ne samo do simbolov države, kot so zastava, grb in himna, ampak po mojem trdnem prepričanju tudi do vseh nosilcev političnih funkcij. Tudi s tem izražamo spoštovanje glasne države. Jaz upam, da nam bo uspelo to domoljubje čim večji meri prenesti, ga privzgojiti ali pomočiti vsem mladim rodovom in bodimo ponosni na našo prekrasno Slovenijo. Vsem veterankam in veteranom se iskreno zahvaljujem za vse, kar ste naredili, za našo ljubo domovino, vsem pa iskreno čestitam po dnevu suverenosti in vam želim lep dan na našem mestu. Hvala.
Spoštovani obiskovalci in obiskovalke, k slavnostnemu govoru vabim predsednika vlade Republike Slovenije, gospoda Marjana Šarca. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, spoštovani gospod župan, spoštovane veteranke in veterani, spoštovani drugi visoki gostje, drage gospe, dragi gospodje. Prisrčno vas pozdravljam na današnji dan, na današnji praznik, ki obeležuje še zadnje dejanje slovenske osamosvojitve. Slovenska osamosvojitev je bila edinstveno dejanje celotnega naroda in nikakor ni zasluga samo nekaterih posameznikov, ampak vseh, ki so oziroma ste takrat sodelovali pri tej sveti stvari, ki se ji reče samostojnost in neodvisnost Republike Slovenije. Današnji praznik je zadnji izmed tistih, ki obeležuje borbo, ki se je bila z orožjem. Kasnejša dejanja so bila potem diplomatska prizadevanja za priznanje in za vstop v druge euroatlantske integracije, gospodarske povezave in vse integracije, katerih člani smo danes. Vendar, če ne bi bilo vojske, če ne bi bilo policije, če ne bi bilo pogumnega naroda takrat, potem svoje države ne bi imeli. Vsaka država, ki se je rodila v takih razmerah, kot se je naša, res da so bile tudi okoliščine ugodne, mednarodne okoliščine, pa tudi znotraj federacije, ki je počasi razpadala, ampak če ne bi imeli tega poguma, tega zanosa, bi še enkrat zamudili edinstveno priložnost, ki smo jo imeli. Kajti zgodovina Republike Slovenije se ni začela z osamosvojitvijo, ampak se je začela že zdavnaj prej. Naslednji mesec se bomo spomnili Rudolfa Maistra in njegove priključitve severno-vzhodnega dela Slovenije. Tudi Celje danes ne bi bilo slovensko, pravzaprav ne bi imeli države in ničesar praznovati, če ne bi bilo Rudolfa Maistra in takratne njegove odločnosti. Potem se je 20. stoletje odvijalo po svoji poti, prišla je druga svetovna vojna, ki je povzročila ogromno gorja, ogromno žrtev in tudi razklala narod za naslednjih 70 let. To pa je začela Jugoslavija razpadati, pa ne pozabimo, da tudi to je bila nekoč naša država in ne moramo pristati na tisto, ko slišimo danes, da nikoli ni bila. Je bila, vendar se je obrnila proti nam. Tudi Jugoslovanska ljudska armada, katero smo izgnali na današnji dan, je nekoč bila naša, ampak žal že zdavnaj pred temi dogodki ne več. Kajti obrnila se je proti nam, obrnila se je proti slovenskemu narodu in takrat je slovenski narod spoznal, da v takšni državi ne bo več mogoče živeti, ker en narod želi prevladati nad drugimi. Zato so se začela dogajati razna zborovanja. Spomnimo se Franceta Tomšiča, ki je že 9. decembra 1987 organiziral štrajk, in potem leta 1988 z afero JBTZ in nadalje s preprečitvijo mitinga resnice decembra 1989. Takrat je bila tedanja slovenska milica branik slovenske samostojnosti, še preden smo izvedli plebiscit. Zakaj to govorim? Zato, ker se danes pozablja na te dogodke, zgodovinski spomin je kratek, in potem hitro prihaja tudi do kakšnega prikrojevanja zgodovine. Tega pa ne moremo in ne smemo dopustiti, kajti zgodovina...
Kajti zgodovina se ne pusti spreminjati, slej ko prej pride na dan v še hujši obliki. Zato je potrebno vse te dogodke vedeti, jih je treba tudi dati v kronologijo, pravilno kronologijo in potem vedeti, zakaj je bil kakšen praznik. Današnji praznik ni dela prost dan, ampak je velik praznik, kljub temu. Kajti Slovenci imamo en velik problem, da ne znamo praznovati državnih praznikov, da ne znamo izobešati zastav in to tudi radi potem poudarjamo, da je zato vedno kriva politika. Pa ni. Vsak sam pri sebi mora razmisliti, zakaj je Slovenec in zakaj praznuje te praznike. Nismo Slovenci in nimamo svoje države zaradi politikov. Nimamo države zaradi Boruta, Marjana, pa še koga, ampak imamo državo zaradi celotnega naroda, zaradi vseh, tudi anonimnih posameznic in posameznikov. Predvsem pa slavimo praznike zaradi ljudi, ki stojijo danes na moji levi in na moji desni, pripadnic in pripadnikov slovenske policije in pripadnic in pripadnikov slovenske vojske ter drugih obrambno-varnostnih sil, ki so nas takrat obranili in zaradi njih imamo danes državo, mnogi pa so dali tudi svoje življenja za to domovino. In zaradi njih moramo praznovati in zaradi njih moramo ceniti svojo državo. Politiki pridemo in gremo in čez nekaj let se nas ne bo nihče več spomnil, država bo pa še vedno tukaj. Zato jo spoštujmo, ker je naša, ker je edina, ki jo imamo in druge ne bomo imeli nikoli več, če jo kadarkoli izgubimo. Prepričan sem, da je ne bomo, kajti storiti moramo vse zato, da bo tudi slovenski narod priznan narod v vsej celotni svetovni in evropski javnosti kot narod, ki ceni svoje simbole, ki ceni svoje praznike in ki ceni svojo samostojnost in neodvisnost, ter kot je današnje ime praznika, svojo suverenost. Suverenost si lahko damo samo mi sami, drug nam je ne bo priznaval. Če sami sebe ne bomo cenili, če sami ne bomo ponosni, da smo Slovenke in Slovenci. Iskrene čestitke ob današnjem prazniku. Hvala. Spoštovani, z prizorišča odhajajo zastava slovenske vojske, zastava slovenske policije, in morda je zato in zavedanje.
Četrtek dopoldne. Vroč junijski dan. Namesto, da bi sedela na natrpani ljubljanski troli in se peljala na fakulteto, sedim na vlaku in se peljem domov. Še včeraj sem se s prijatelji veselila in proslavljala. Tako veličastnega ognjemeta tako blizu še nisem videla. In moj mladi ponos je v meni rasel in dišal kot slog poletni borovec. Čvrst, poln zanosa. Zdaj namesto prasketanja ognjemeta slišim le monotono preskakovanje železniških tirnic. Sedim in čakam. Knjigo imam seboj, pa niti ne odprem. Tudi skozi okno ne pogledam. Nobenega drugega občutka ni v meni kot skrbi. Želim si samo čim prej pridem domov. Hodim. Hodim od železniške postaje proti našemu bloku. Mesto je prazno. Po nekaj korakih ga zagledam. Skoraj me spodnese. Ni bil edini. Tam za ovinkom na prizidku osnovne šole vidim drugega. In ob pekarni tretjega. Dragan morilec, dragan izdajalec. Kričeče, rdeče črke. Zdaj skoraj tečem. Pred naš blok pridem 10 kilogramov težja, sape pa mi primankuje, kot da bi predtem pretekla vseh naših 12 nadstropij. Stopim do stanovanja, odprem vrata, očeta ni doma. Mama in sestra pa sedita za kuhinjsko mizo in se držita za roke. So tu grafiti o očetu, vprašam. Ja, reče mama. Od tistega dne dalje je oče iz svojega besedišča izločil vse slovenske besede. Pozdravljam nas je po srbsko. Tolažil nas je po srbsko. Preklinjal je po srbsko. Celo naša imena, naša slovenska imena so iz njegovih ust zvenila srbsko. Bal se je. Njegov strah pa se je kot tekočina plazil pod vrati in se širil po našem domu. Sčasoma je bilo tudi srbskih besed vedno manj. Doma je bilo vedno bolj tiho. Zunaj pa vedno glasneje. Kamorkoli sem se obrnila, sem videla hrbte. Iz prijateljev smo čez noč postali najboljši sovražniki. Črke z grafitov so se preselile na papir grozilnih pisem. Počutila sem se tuje. Dvojno tuje. Tujka v lastni družini. In tujka na lastnih tleh. Vse, kar je bilo v meni mladega, gibajočega in odločnega, pa si je želelo pripadati. Želelo si imeti mesto, želelo si imeti glas, želelo si biti slišano. Pri 24 letih mi je življenje na pot postavilo gromozanski izziv. Ampak jaz sem zavihala rokave. Začela sem se postavljati proti zdaj očetu, zdaj sokrajanom. Ne, ne bom govorila srbsko. In ne, nisem izdajalka svojega naroda le zato, ker moj oče nima slovenskega državljanstva. Ena noč zame ni spremenila moje identitete. Ni zamajala tega, kdo sem. Tega, v kar sem se razvila v 24 letih tu, na teh tleh, med temi ljudmi in med temi besedami. Z vsako novo grožnjo s te ali one strani je suverenost v meni rasla. Vidno bolj odločno sem zastavljala besede za svoje državljanstvo, za svoj jezik, za sebe. Moj oče je ostal v Sloveniji. Dobil je slovensko državljanstvo, preselil se je v drug kraj in se zaposlil kot zdravstveni delavec v kliničnem centru. Nekega petka je tja naš bivši sokrajan pripeljal svojega hudo poškodovanega sina. Oče ga je oskrbel, poškodovančev oče pa ga je pogledal, mu dal roko in rekel,
Dragan, vsaj tistih grozilih, ki sem nisem vzel resno. Za mojega očeta se je njegov boj tam končal. Kjer pa je moj oče naredil piko, sem jaz nadaljevala. Dokončala sem študij slovenistike in se zaposlila kot učiteljica slovenskega jezika. Postala sem žena. Postala sem mama. Predvsem pa sem ostala nekdo, ki si želi pripadati, ki si želi imeti svoje mesto, ki si želi imeti svoj glas, ki želi biti slišana. Vedno znova sem ostajala in postajala nekdo, ki mu je lepo, tu, na teh tleh, med temi ljudmi in med temi besedami. Slovenke in Slovenci.
ima slovensko ime in več ali manj slovenski priimek. Govori slovensko, piše slovensko. Ve, da se Slovenija napiše z veliko začetnico in slovensko z malo. Pozna svoj jezik, pozna svojo republiko. Odkar obstaja, obstaja tudi Slovenija. Njeno slovenstvo ni več ogroženo. Danes je 25. oktober 1991. Stara je 18 let. Kar je bila, kar je, je ne vznemirja preveč. Res je. Zdi se, kot da svet, kot ga pozna, že nekaj časa razpada okrog nje. Toda nek vzdih, neko dobro jedro v njej je vse le narekovalo, da se bodo stvari nekako sestavile. Sredi junija je sedla na razmajani avtobus, ki jo je odpeljal na stari poštarski dom v Obeza. Doma so vztrajali na izkoristi priložnost in se malce ohladil v hribih. Mesto v takih časih ni zaupljeno. Tako je pogosto sedela na travi, na bregu, nad kočo in se nejasno spominjala, kako je bila tam že nekega zelo mladega poletja. Včasih se je odzotno nasmehnila, ko se je poblistil kakšen primek izpred leti. Pohodna palica, urezana in zglajena s pikcem, dogože mokar, ampak topo naliv, strah pred pozvončeljavanjem krav. Te dni pa so nebo priletavala letala in helikopterje in vse se je kdaj zdelo grozno, hudo. Ampak novice, ki jih je pošiljal šutniči radio, so zlagoma postajale boljše. Meni se ni zgodilo nič žaljega in kmalo je lahko spet sedla v avtobus na razmajano, a veselo pot nazaj v dolino. Bila je ponosna, čeprav se je zdelo, da živi za nekaj, brez da bi morala za to kaj storiti. Vedela je, da je nekaj čudnega na tem, kar je, ampak ni se počutila kot izdajalka česarkoli. Nasprotno. Bilo ji je, kot da mora biti mirna in pogumna. In če bo, se bo na posled zgodilo nekaj dobrega. Včasih je pogosto jokala zaradi faktov ali kakšne malenkostne krivice, ki so jo prizadejali njeni prijatelji ali njeni starši. Zdaj pa ni okala. Prav tako se ni počutila krivo, da ni bila v svojih starših, ko so opnje udarjale najbolj navarne novice. In tudi ni nihče oporekal. Po vrnitvi s Hribove je sledil nekakšen trenutek splošnega veselja in ponosa. Naslednji meseci so bili dolgi, vroči. In za nekatere skoraj tako nervozni, kot prej dnevi sireni. Obstajalo je vzdušje nedorečenosti in na televiziji so še vedno korakali vrhi vojaki, ki so počasi zapuščili ozemlje Slovenije. Kaj hitro bi se lahko zgodil spopad, ki bi povzročil drugega in ta naslednjega? A k sreči se ni zgodilo nič hujšega, in tudi neki dnevi niso prišli do živega. Tisti globoki, želočni strah ni nikoli več prišel. In morda nikoli ni bil z njimi zares, zares. Drznila se je celo biti prepričana, da lahko šum, ki je tisto leto ustajal, preglasi samozavestnim žvižganjem. Nekje globoko jo je grela gotovost, da se bo vse to nekako izteklo v dobro. Da se je znašla v trenutku, v času, ko stvari gredo po strani in nenavadno, ko se dogajata kri in znoj, ampak je vse to le zato, da bi se naposled zgodil nek dober, nov začetek.
V Sloveniji, tiste junijske dni, nihče ne ve, ali bo stara država padla in ali bomo mi kaznovani za svoje sanje. V Celju je bilo mesto prazno. Ljudi na ulicah ni bilo. Okoli vojašnice, teritorijalci in milica, v vojašnici nekaj 100 vojakov, svežih rekrutov in njihovih starešin. Mlada novinarka novega tednika je tisti vroč junijski dan koračila po mariborski ulici. Dobro se spomni. Na oknih vojašnice so molile puštenice. Vsaki puški se je videlo čisto malo zelene čelave. Novinarka je bila mlada, dan je bil vroč in temu primerno je bila oblečena. Kratke oprijete hlače in rdeča majčka na ramenicah. In ko je hodila tam dol po ulici, je videla, kako so te puškine celi pobili. A čelane postajajo vse večje in se obračajo za njo. In pod njim je videla vesele obraze mladih fantov. Tako kot teh fantov ni zanimalo streljanje. Tudi poveljnika vojašnice ni zanimalo streljanje. Bil je dolgo let celja. In vse, kar se je želel, je bilo, da vse to pripije do konca, bolj mirno in da še preden vojska zapusti Slovenijo, da se upokoji. Imel je samo še 3 leta v penziji. Drugina celjska je šlo prav hitro prav zares. Postavitev kontrole točke v Tobolcu na zelo izpostavljeni lokaciji. Menjava mejnih tabel, prevzem crnarnico v Celju. In prvo vojno sodelovanje teritorijalne obrambe in milice v Zidanem mostu. Že tako je drugi dan vojne, je poveljnik enote voda, posebne enote milice v Celju in nalogo, da skupaj s svojimi fanti ustavljajo vlak, tak, prihajajo v Zidanem mostu, ker so na njem vojak vjela mandato pomočnih specialcev. In ko je tisti dan drvel proti Zidanem mostu, tako hitro kot če nikoli, da mi šelo, a so pripravljeni, so dovolj izumljeni, a bodo ranjeni, mogoče mrtvi. Takrat je spoznal, da je čisto pravi vojnik. V Zidanem mostu sta vladala strah in napetost. Vlak je živel na tovornem tiru, nad njim v bregu teritorijalci bomba. Z jasnim ukazom, da če začne pokati, vrže bombe ne glede na življenje slovenskih pogajalcev. V zaklonih okoli vlaka miličniki. Na vlaku vojaki. Kdaj bo začela pokati? Kdo bo začela streljati? Blokada vojaških cel, blokada objekta JLA na Boču, zauzetje stražnice v Logarsko dolino, zauzetje skladišč v Zalužni Gorci. Nihče ni bil navajen, da je bil tankovski civil. Nihče ni bil navajen streljati na vojake, ki so še nekaj mesecev prej med poplavami Celja pomagali reševati imeti in ljudi. Na tiste vojake, ki so dovolili v svoji dvorani prav blizu, predvajali tudi politično manj korektne filme. Na vojake, ki so pred mnogimi leti ko so pridili nov štadion v Celju, skupaj športniki skakali po tribunah, da bi preverjali,
ali so trdne in varne. Med vojno ste teritorijalci in milica dobili zalet. In ko je prišel briljonski sporozum, ste bili mnogi izmed vas razočarani. Politiki bi morali doseči več. Bili ste mnogovci. Zdelo se je, da je vse zgubljeno, da so bile žrtve in vsa tveganja za manj, da se je navračal. Čas je pokazal, da je briljonski sporozum ključ do naše suverenosti. Brez moči milice in teritorijalne obrambe tega ni bilo. Tako smo se ga pa lahko včasih interpretirali tudi malo po svoje. Ko je evropska trojka na Brionih prinesla pomečkalni list papirja v sobo slovenskih pogajalcev, Rupel to gleda in zaključi. Fantje, to je samo predlog, to so pogajanja. In res, Slovenija ni bila več republika v Jugoslaviji, bila je pogajalska sila. In ko je Drnovšek po predsedstvu SFRJ rekel Jorgiču, a bi se jela umaknila iz Slovenije, je to lahko storil samo zaradi nedavnih uspehov milice in teritorijalne obrambe. In res, Jovič je uspel prepričati večino o protestu, Robnik je lav. Aksentijevič, takrat polkovnik oziroma in poslanec v slovenski skupščini, je dejal, da se bo vojsko pokopnila, ja. Ampak nič prej kot 2003. Več kot 10 let. Ampak ne. Vsi so bili presenečeni. V 3 mesecih bo šla. Še so bili jastrebi, ki so obljubljali maščevanje, da se bo JLA vrnila. Še so bili diverzije po Sloveniji. Ampak umik je bil dejstvo. In v konec julija so prve kolone JLA že zapuščali Slovenijo. V Celju, tukaj blizu na Mariborski cesti, so vojaki na Črnem ulici prodajali vsakašno vojaško lobo. Spalne reče, šotorke, lopatke, jedilni pribor, vse, kar se je dalo. V Sloveniji je vojska, je JLA razpadala. Ampak v naslednjih 3 mesecih se ni veliko vojakov, veliko tehnika umaknila iz Slovenije. In začetku oktobra je še kazalo, da lahko pride do novega spopada. In še bilo konec. In še prav zadnji dan ste miličniki in teritorijalci na pomoj, tam na Brnuti, Koper, parkirali tovornjak, da če se vojaki ne bodo dovolj hitro umikali, razstrelite v dokaz volje moči. A ni bilo treba. Nekaj minut pred polnočjo je zadnji vojak stopil na ladjo in prvič v zgodovini ni bilo Slovenije le to vojsko. Tistega julijskega večera so bile dovoljene sanje. Ampak drug dan je bil nov dan. In samo zaradi vas, samo zaradi milice in teritorijalcev, zaradi hrabrih državljanov, ki ste tvegali svojo svobodo in svoje življenje, zaradi tistih, ki ste izgubili svoje zdravje, zaradi tistih, ki so izgubili svoje življenje, tiste sanje mnogih generacij niso ostale samo sanje, ampak so 25. oktobra 1991 postale samostojna in suverena Republika Slovenija.
zrelosti. Posvečen je zgodovinskemu dogodku, ki je neizbrisno zaznamoval našo nacionalno samopodobo in se trdno zasidral v naši zavesti. Suverenost naroda in suverenost države je bila vzpostavljena 25. oktobra 1991 ob 23. uri in 45 minut. Takrat, ko se je poslednji vojak poražene JA ukrcal na trajekt in s tem zapustil slovensko ozemlje. V tem trenutku je postala Republika Slovenija osvobojena prisotnosti tuje vojske in tudi opazovalca v Evropske unije. Točno ob polnoči smo s sirenami in zvonjenjem po vsej Republiki Sloveniji proslavili našo suverenost. Hvala vsem tedanjim miličnikom, pripadnikom teritorijalne obrambe, pripadnikom varnostno-informativne službe, pripadnikom varnostne službe in vodstvu Luke Koper, predstavnikom medijev ter drugim za požrtvovalno in profesionalno opravljeno delo. Naj živi naša domovina Republika Slovenija. Naj živi Slovenci in Slovenke. Naj živi vsi narodi, vsi ljudje, ki nosijo Republiko Slovenijo v svojem srcu. Živeli in srečno!